Lep pozdrav vsem skupaj. V naslednjih trenutkih vam bom predstavil, kako pripraviti PowerPoint prezentacijo za šolsko televizijo oziroma za terminal, ki ga imamo v naši avli. Kot prvo odpremo Microsoft PowerPoint program in že v začetku izberemo v rodni vrstici četrti zapis, se pravi načrt. Gremo na priprava strani in diaprojekcijo nastavimo na zaslonu 16:9. Ležeče, stisnemo v redu. Zakaj? Zato, ker imamo podolgovat zaslon, se pravi stranski prostor na levi in desni strani, da ne bi ostal neuporabljen, smo diapozitiv razširili. Na to dodate vsebino, ki jo pač želite. Mi bomo tu zdaj kar nekaj napisali. Da bo zapisano, recimo obvestilo, to je. In pod osnovno vstavimo nekaj novih diapozitivov. Prva stran recimo, pa druga stran. Evo. In zdaj nastavimo prehode. 1, 2, 3, 4, 5. Peta beseda v rodni vrstici. Kliknemo prehode, izberemo, kateri nam najbolje ustreza. Recimo, mi smo izbrali tega. Na desni strani zgoraj pa označimo po določenem času in odkljukamo ob kliku miške. Se pravi, z miško ne bomo klikali na televiziji, mora to vse samo teči po določenem času. Mi bomo tukaj nastavili po 4 sekunde. To je treba nastaviti za vsak drsnik posebej, se pravi izbereš prehod, učinek, efekt, kakorkoli že, ob kliku miške odstranimo, obkljukamo po 3 sekundah in še tretji drsnik, pa dajmo enega drugega, izrez bo to pred, ja, ob kliku tako, torej po 3 sekundah, nastavimo na prvo in pregledamo, ali zadeva deluje. Tako. Evo, zdaj prva stran, druga stran in konec obvestila. Zadevo shranimo najprej v PowerPoint datoteki, kot recimo obvestilo. In še kot shrani kot in tukaj vrsta datoteke, kliknemo na jeziček in zberemo vrsta datoteke video datoteka Windows Media ali .wmv file. Shranimo. Tukaj spodaj vidimo poteka shranjevanje video posnetka. Ko se vse to zaključi, datoteko .wmv, v našem primeru obvestilo .wmv, pošljete na elektronski naslov osrada.limbus@gmail.com. Tako, to je vse. Pozabavajte se malo z učinki in veliko sreče.